Tisto, kar bi rada izpostavila, je, da danes Slovenci žal ne izkoriščamo vseh tistih prednosti svoje socialne in kulturne tirnice, ki bi jih lahko, in smo manj uspešna družba, kot bi lahko bili, če bi izkoristili te naše komparativne prednosti, ker če bi jih, bi postali lahko zelo uspešna in zelo socialna družba.